Kaj se reče, pohorcu, da se potopla. Dovne. Normalna noč na Pohorju, kot tako. Odlik, zdaj pa rečem! Da, da! Da, Vuh, da! Da! Na pravuča ne nič, ne samo Vuh, ne oba! Adijo. Adijo. Da, odmotne, da? Z nje se ne kregat. Zdaj, bi še pa jaz v kuhni stal, pa piskre, pucom. Gremo tudi dobili noga harmonikaša. Veš nije. Dejmo luč prški, tako bomo videli, no. Tam spred, tam. Ta ust, ta isni, ta ibu ljus, a je ta zavodil. Če Urban ni več resen, je rik, da ne bo več plal, je rešiš na grunti, ostal te pa bom je šal. Daj, gremo te, kako za nam šli. Dajte ga spraviti Urbano, no. Adijo te. Se čujemo, še bomo špilali, kaj? Ajde. Prvo rekli. Njuri. Njuri. Vršiš na U. Njuri. Fajn zadeva je, ko priješ na špil. Pa je vse že postavljeno. A ne? Ti je tak. Wow. Na kup. Pojmo, da ne znam. To imamo danes s našega pomagača. Ola je uradno, bo še tudi slika, no. Ko se spodobi za tebe. Zdober, ne pjep. Zrasu na travnikih, kak bi rekli, domači. Na tome, po bistvu. Na tome, ko ja. Na Ferrariju. A si ga vprašal, če ga las nemaš, pa to pa objaviš? Ne, ne, sve to. A si ga ti vprašal, kak on, ko si za tome, kom? Kako si štul? Tekle.
Zdaj še ranijo pokažem. Jaz zem netr nazaj vrša pevka. Koliko kafe že piješ? Tretji. Ha? Tretji. Štir talerji, župe. Pa ja, pa še, sej, po še pa en kafe pride, tebe štiri kafe. Pa ste poliva, lega. Sej ob 11, bo še jagenček. A. Zanimiva. Zvone. Si prišla, si bila korekta. Prej, še bolj zanimivo. Zanimivo je bilo tako. Zgledno je približno tako. Koliko se pa pospravila, je pa ponovno tk, a ne? Eni so putli pa pospravljajo. Drugi se takle znajdejo, da ne pospravljajo. Jaz sem prej postavljala. Bolj drugi se pa takle znajde, da ne pospravljajo. Eni se pa tek ne znajde, ove, treba pospravljati. Kaj ne, nekaj fajnega, nekaj smišnega bom povedala. Kak se reče, pohorcu, da se potopla. Kaj? Dovne.